V davnih časih je živela deklica. Že več kot 95 let negujemo generacije. To sama. Znova sežejo v srce, v glavnih vlogah so pristni ljudje. Slovenske novice. Pripovedujemo vaše zgodbe. Že 30 let. Ženske kupujemo okna. Vi pa kupite mikrove. Privoščite si nekaj zase, privoščite si zdrav dom. Okna, vrata, prezračevanje, Mik Celje. Privoščite si nekaj zase, privoščite si zdrav dom. Okna, vrata, prezračevanje, Mik Celje. Thank you.
Gospe in gospodje, z nami so Mi Slovenije 2018, Lara Kalan, Mi Slovenije 2020 in 2021, Maja Čulič. Ter Mi Slovenije 2022, Vida Milivojša. Drage dame in cenjeni gospodje, dobrodošli na prvi uradni predstavitvi polfinalistk Mi Slovenije 2023. Toplo naj najprej pozdravim vse tukaj zbrane. Spoštovani poslovni partnerji, tisti, ki ste z nami že od samih začetkov, pa tudi tisti, ki ste tukaj z nami danes prvič in pišete novo zgodbo ter podirate stereotipe. Veseli smo, da letos skupaj pišemo že šesto poglavje in prav danes obračamo prvo stran. Pozdravljeni tudi vsi ostali gostje današnje prireditve. Nahajamo se v galeriji Bažato, galeriji namenjeni delu in ustvarjanju umetnikov. Galerijo sodobne likovne produkcije z dodano vrednostjo lahko obiščete na različnih razstavah čez celo leto. Nekoč klasično lepotno tekmovanje je že nekaj let projekt z vsebino, ki deluje pod sloganom Podpirajmo Slovensko in podprimo Slovenijo. Ob spoštovanju drugih narodov in kultur ne smemo pozabiti, kako pomembno je negovanje in ohranjanje narodne identitete. Zato se pri projektu trudimo spodbuditi slovenska podjetja, kraje in ljudi k medsebojnemu povezovanju in podpiranju našega. V osredje tako postavljamo slovensko podjetništvo, turizem, glasbenike, avtorje ter kulturno in naravno dediščino. Torej vse, kar je naše, slovensko. Naj pozdravim tudi vse, ki nas spremljate preko malih ekranov in se zahvalim skupini stroka.si, tehnološko-strateškemu partnerju projekta Mi Slovenije. Skupina stroka.si na naših dogodkih skrbi, da dogajanje lahko spremljate, tudi če niste neposredno z nami na lokaciji dogodka. Tako so tudi danes poskrbeli za prenos v živo, ki poteka na uradnem Facebook profilu ter YouTube kanalu Mi Slovenije. Skupina stroka.si je eden izmed naših zvestih poslovnih partnerjev, ki našo zgodbo soustvarja že od samega začetka. Čeprav prihajajo iz oddaljene Koroške, natančneje iz Radelj ob Dravi, so vedno tukaj za nas. Moram pa priznati, da tudi mi z največjim veseljem obiščemo ta del Slovenije. Sama sem bila namreč že 2 leti zapored prisotna v Vuzenici na izjemnem športnem dogodku, svetovnem pokalu v slalomu na rolerjih. Lani pa smo skupaj izvedli prvi hekaton, na katerem so naše kandidatke razvijale podjetniške ideje in produkte, katere je mogoče izdelati v strokini digitalni tiskarni. Zmagovalke najpodjetne ideje so imele možnost sodelovanja pri celotnem razvoju svojega produkta ter realizaciji le-tega na trg. Seveda pod mentorstvom in vodstvom skupine stroka.si. Pot do finalnega odra je težka in polna izzivov, tako osebnostnih kot tudi tistih, ki jih postavljajo naši poslovni partnerji. Izzivi dekletom omogočajo osebnostno rast, karierni razvoj, te razne možnosti in priložnosti pri različnih življenjskih področjih, kot je na primer marketing, turizem, kultura, modeling in javno nastopanje. Jaz recimo rada rečem, da če v šoli pridobimo predvsem teoretično znanje, pa pri MIS projektu pridobimo predvsem življenjsko prakso. Lansko leto smo med drugim bile arheologinje, pisateljice,
modne oblikovalke, modeli in iskreno lahko bi naštevala še in še, ampak mislim, da je bolje, da počakam z vsemi izzivi, ki dekleta še čakajo in da je čas, da naša dekleta končno spoznamo. Zato na oder vabim prvo skupino polfinalistk Miss Slovenije 2023, da se nam predstavi. Dobro večer. Moje ime je Nika Šalamon in sem 21-letna bodoča socialna delavka. Imam čut za sočloveka in opravljam številna dela z ljudmi, od hostesnih do promocijskih del. V prostem času se rada ukvarjam tudi športom, rada hodim v fitness in pa v hribe. Hvala in lep večer še naprej. Pozdravljeni, sem Laura Veličkov, stara sem 19 let in moja smer šolanja je izdelovalka oblačil. Za ta poklic sem se odločila, zato ker rada kreiram. Za seboj imam tudi svoje lastne 3 kolekcije. V prostem času tudi rada snemam video vsebine za nego kože. Hvala in lep večer. Večer, sem Nuša Šebjanič in prihajam iz Jesenic. Že od otroštva se ukvarjam z modnim oblikovanjem, lansko leto pa sem se preizkusila tudi s fotoshootingom. Moje srce me vleče v Italijo, tam bom študirala modo in uresničila svoje sanje. Hvala, lep večer še naprej. Pozdravljeni, sem Hanna Bowman, stara sem 19 let in prihajam iz okolice Maribora. Natančneje živim v Rušah. Študiram na višji strokovni šoli za gostinstvo in turizem v Mariboru. V prihodnosti želim odpreti svoj masažni salon. Imam 2 sestri in 2 brata, čas, ki ga pa preživim za družino, pa cenim najbolj. Hvala. Pozdravljeni, moje ime je Kiara, stara sem 19 let in prihajam iz Krškega. Po duši sem zelo spontana, zato rada sprejmem vsak izziv, ki mi ga poda življenje. Trenutno študiram na fakulteti za varnostne vede, moj cilj pa se je usmeriti v psihologijo kriminala in lovit barabe. Zelo sem srečna, da sem z družino tako povezana in imam danes 4 podporna krila, na katerih letim proti novim izzivom. Lep večer še naprej. Lep dober večer, želimo sem skupaj. Moje ime je Ana Evanc in prihajam iz Nakla pri Kranju. Sem kreativna, komunikativna in izven okvirjev. Svojo kreativno stran sem začela razvijati že kot otrok. V prihodnosti se vidim v svetu oblikovanja, vedno pa sem odprta za nove izzive in priložnosti, ki mi jih ponuja življenje. Lep večer še naprej. Naše dekleta se danes predstavljajo ob glasbi avtorja Jani Goloba koncert za harfo in klavir. In jaz ti moram prvo čestitati za izreden pogum in tudi jaz sem bila eno leto nazaj na istem mestu, kot so one danes v galeriji Bažato in ni tako lahko, kot se mogoče zdi. Zdaj pa pozivam vas, da si za trenutek predstavljate, da na preprosto vprašanje, kot je kaj najraje počnete v svojem prostem času, ne bi znali odgovoriti, zato ker so o tem vedno odločali drugi. In kdo sem jaz, bi vam bilo popolnoma neznano in ne zato, ker bi vi bili nesposobni, ampak zato, ker vas je za nesposobne označila okolica. No, to, kar smo si mi za trenutek samo predstavljali, je na žalost vsak dan nekaterih ljudi. Zato se pri projektu Miss Slovenije skupaj z Varstveno delovnim centrom za Zasavje trudimo in borimo za bolj vključujočo družbo za vse. In jaz kot ambasadorka projekta Širimo VIP Zasavje si želim, da se ljudje zavedajo, kako pomembno je, da
vključujemo osebe z intelektualnimi ovirami v našo družbo. Zato smo letos prvič vključili tudi vse polfinalistke v projekt, ki so se že izobraževale in dobile potrdilo in usposabljanje za izvajanje storitev. In ko sem že pri sočloveški pomoči, želim omeniti še našo to samo slovensko podjetje, ki letos praznuje 100. obletnico delovanja. In letos so tudi naredili prvi korak k uresničitvi družbene pobude za uvedbo brezplačnih menstrualnih higienskih pripomočkov v javnih izobraževalnih ustanovah. Ja, pri projektu za zdravje žensk smo se tudi priključili mi in skupaj nam je uspelo, da omogočimo, na glas pride do 100 slovenskih osnovnih šol, ki bodo od to same prijele tampone, vložke in pa tudi izobraževanje. Vem, da skupaj lahko naredimo veliko za prihodnost marsikaterega dekleta in verjamem, da se z mano strinjajo tudi druga dekleta. In zato na oder vabim drugo skupino polfinalistk Miss Slovenije 2023, da se nam predstavi. Pozdravljeni, moje ime je Nina Kokot in sem bodoča magistrica kozmetike. Po horoskopu sem ribica, tako da sem zelo čustvena, hkrati pa tudi ne najbolj lahka za ujet. Sem ena izmed tistih ljudi, ki verjamejo, da je treba svoje probleme reševati sproti, zato ker je vedno lažje poteptati malo snežno kepico, kot pa veliko kepo, ki se že dlje časa koteli. V prostem času zelo rada berem knjige, predvsem priročnike za duševno rast. Zato, ker verjamem, da tako kot se je potrebno učiti v vseh ostalih stvarih, se je potrebno učiti tudi v odnosih. Zato sem se tudi prijavila na Miss Slovenije, ker to vidim kot priložnost učenja in pridobivanja novih izkušenj. In kot pravi star pregovor, da lepa skleda še nič ne da. Hvala in lep večer še naprej. Lepo pozdravljeni, moje ime je Sabina Drakovič, stara sem 21 let. Sem Dolenjka, natančneje prihajam iz Novega mesta. V življenju mi zelo veliko pomeni moja družina in pravi prijatelji. Lahko se opišem kot optimistično in kreativno. Mislim, da v življenju vsi potrebujemo imeti želje, saj so le te pot v prihodnost. Tako si tudi jaz želim, da bi v življenju še naprej bila srečna. Hvala in lep večer. Lep pozdrav sem skupaj, moje ime je Irma, stara sem 21 let in prihajam iz Komende. Prijatelji me poznajo kot eno zelo pozitivno in motivirano osebo. Kot eno zanimivost o sebi bi pa izpostavila to, da sem ena redkih žensk, ki jo zanima tudi avtomobilizem. V svojih mladih letih želim preizkusiti čim več novih stvari, pridobiti nove izkušnje, ki mi bodo v prihodnosti še prav prišle. Hvala in lep večer še naprej. Lep dober večer. Moje ime je Tjaša Kordič, stara sem 19 let in prihajam iz Dolenjske, bolj natančno iz Novega mesta. Opisala bi se kot zelo avanturistično in komunikativno osebo, ki vedno rada pomaga drugim. V prostem času se najrajši podružim s prijatelji, veliko pa mi pomeni tudi moja družina. V življenju se mi zdi, da se vsaka stvar zgodi z razlogom, pomembno pa je, da nikoli ne pozabimo na naše cilje. V prihodnosti pa si zase želim, da bi se začelo ukvarjati s promotorstvom in predvsem bila srečna. Želim vam lep večer še naprej. Prav prijeten večer vsem navzočim. Ali veste, da v Sloveniji 4211 žensk z imenom Aleksandra? No, jaz sem ena izmed njih. In najrajši se skrivam v svojem kotičku v Mengšu. Sem pozitivna, ustvarjalna in znanja željna oseba, kar me vsako leto pripelje do različnih izzivov.
Tako sem leta 2023 začela graditi novo karierno pot v podjetju, kjer izdelujemo notranja vrata. Poleg redne zaposlitve bom leto vijugala med različnimi hobiji. Lahko boste zasledili kakšen moj pevski koncert, kupili kakšen kos nakita ali se umivali z domače izdelanim milom. Lahko pa vas bodo navdušile nitke klekljane idrijske čipke, ki prihaja izpod mojih rok. In ne pozabite, vedno sledite svojemu srcu. Hvala za pozornost in prijeten večer še naprej. Pozdravljeni, sem Ines Maretič in sem iz Šmarja Sab. Sem vesela, nasmejana, pozitivna in trmasta oseba. Sicer pa sem bodoča pravnica, vendar me zanimajo tudi druga področja. V zadnjem letu sem se začela ukvarjati s tenisom, ki me neizmerno veseli, prav tako pa rada zaidem v fitness in naravo. Svojo dušo pa najraje pocrkljam s potovanji, vinom in dobro družbo. Najlepša hvala in lep večer še naprej. Hvala, drage dame, res ste čudovite danes. V letu, ko nosiš naziv aktualne Miss Slovenije, doživiš ogromno nekih sprememb. Od spoznavanja same sebe, do spoznavanja novih ljudi, krajev ter sveta. Je pa vsako sezono tisti en kraj, ki te kot Miss Slovenije še posebej zaznamuje. Kdor je spremljal mojo zgodbo, ve, kateri kraj imam sedaj v mislih. Braslovče. Skozi dogodke, ki smo jih izvedli v sodelovanju z občino, od dneva hmeljarjev, odprte dobrodelne braslovške kuhinje, do delovne akcije na gradu Žovnek, sem postala del njih. Oni pa zagotovo del mene. Predaja krone pod braslovškim kozovcem. Do sedaj eden najtežjih in najbolj čustvenih momentov zame, a hkrati trenutek, ob katerem sem prvič začutila toliko iskrene ljubezni in podpore od ljudi, od domačinov iz Braslovč. Ta občutek, ki ga težko opišem, bom vedno hranila v sebi. Se pa naša skupna pot tukaj še zdaleč ni končala. Ravno nasprotno. Naše skupne vrednote, vizije in cilji so pripeljali do tega, da bodo določeni dogodki, ki smo jih lani izvedli prvič, postali tradicionalni, kot je na primer Kongres podjetnikov Savinjske regije. Kot lahko slišite, sem jaz kar malo čustveno navezana na Braslovče in okolico. Nisem pa edina, zato ker ima tudi sam projekt Miss Slovenije tam že zelo dobro utrjene vezi. To so med drugim podjetje Kronoterm, naš zvesti poslovni partner že od samega začetka, ki naša dekleta izobražuje na področju trajnostnega razvoja in zelene ekonomije. Podjetje MIG Celje, pri katerem so naša dekleta pridobila znanja na področju trženja in prodaje. Ter podjetje Silko, skupaj s katerim bomo letos v kreativni zgodbi znova podirali stereotipe. Kakšne? Spremljajte letošnjo sezono. Kot že slišano, je projekt Miss Slovenije zgodba možnosti in priložnosti. Zato sta nocoj z nami prav posebna nastopajoča. Nadarjeni otroci dan danes nimajo veliko možnosti za izražanje svoje umetniške duše, zato na oder vabim 8-letnega Patrika Tregobenkova na fagotu v spremljavi svoje mame Marije na pijanino. Zaigrala nam bosta skladbo slovenskega avtorja Toma Varla, Mirtin Tango. Izvolite. Thank you.
Najlepša hvala za to prečudovito točko. Res je lepo videti mamo in sina skupaj na odru. Naj se vajin talent še naprej razvija in izraža in prepričana sem, da boste požela ogromne uspehe. Na tem mestu bi rada omenila tudi Japan Piano Center Ljubljana, ki skupaj z nami podpira to glasbeno zgodbo. Da pa njuna glasba ne bi ostala samo za stenami te galerije, gre velika zahvala našemu medijskemu poslovnemu partnerju Slovenskim novicam. V dobi socialnih omrežij so Slovenske novice še vedno največji in najbolj brani tiskani medij, za katerega podporo smo neizmerno hvaležni. Zato hvala, ker nas spremljate z budnim očesom in naše zgodbe, dogodke ter sporočilo delite z vašimi bralci. Sedaj pa na oder. Z največjim navdušenjem vabim novo skupino polfinalist Miss Slovenije 2023. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Moje ime je Tijana Bektašević in sem stara 20 let. Zagotovo se ne bom veliko zmotila, ko rečem, da je vsako dekle v mladosti sanjalo plesne copatke, barbike ali pa obleke, medtem ko sem jaz žogo. Zato že od malega treniram nogomet. Ker je šport praktično del mojega vsakdana in sem zelo komunikativna oseba, vedno pripravljena na nove izzive, se v prihodnosti vidim kot športni psiholog ter oseba, ki bo pomagala vsem tistim, kateri do uresničitve svojih sanj potrebujejo samo odskočno desko ali pa nek kratek pogovor, da se bodo tudi sami počutili popolno v svoji koži. Hvala in lep večer še naprej. Sem zelo delavna, kreativna, zabavna, a najbolj od vsega pa vztrajna. Ko si nekaj zadam, vedno dosežem plan in poskrbim za uresničitev svojih sanj. Rada pomagam, veliko družino si želim in sreča moj glavni je cilj. V življenju me sicer zanima veliko stvari, a največ časa modi posvetim. Elegantna, ženstvena ter vedno urejena, saj moje ime je Nada Heja. Hvala. Pozdravljeni, sem Larisa Melinc, imam 20 let in študiram geografijo in bibliotekarstvo. Prihajam iz Ljubljane in Tolmina, ker se vedno čutim povezano s Srebi in Sočo. V sebi znam prebuditi veliko poguma in imam rada življenje polno dogodkov. Vozim kajak, pišem knjige, igram košarko in flavto. Veseli me hoja po naravi, adrenalinske aktivnosti, upaj si uživati. Zdravo, moje ime je Alida Tomanič in sem 19-letna študentka arhitekture v Mariboru. Prihajam iz Ptuja, kjer živim vso svoje življenje. Že vse od malih nog se rada ukvarjam z različnimi športi, a na koncu je moje srce izbralo odbojko, ki jo treniram že 7 let pri ženskem odbojkarskem klubu Ptuj in sem ponosna kapetanka članske ekipe. Zelo rada potujem, a vendar je naša Slovenija najlepša. Najlepša hvala in lep preostanek večera. Pozdravljeni, sem Ana, stara sem 22 let in po poklicu sem vojakinja. Red, disciplina, ljubezen do domovine ter sočloveka, to ti pri vzgoji vojska oziroma pehota. Športom vsak dan začela sem že pri rosnih 3 letih s plavanjem, na to temo dodala karate, danes pa hodim v fitness. Poleg tega še obožujem umetnost in ne nazadnje tudi sama rišem. Najraje živali ter naravo. Hvala, lep večer. Ja, draga dekleta, danes na prav poseben način stopate iz svoje cone udobja. Čestitke za izbran pogum.
Prav stopiti v večje čevlje in iti izven svoje cone udobja je tudi zase, lahko rečem, tisti segment, ki ga projekt nudi dekletom na vseh področjih. Še danes sem sama postavljena v to in uživam v procesu. Na tem mestu bi se navezala na podjetje Devesoft. Devesoft dekletom omogoča poslovno in osebno rast z delavnico imagineringa, kjer si vsaka zariše svojo pot. Priložnost se imajo vključiti tudi na multinacionalni ravni in spoznati vse plati podjetništva. Kaj pa s tem pridobi podjetje? No, to sem imela čast preizkusiti na lastni koži. S kreativo, ki sta jo izoblikovala organizator projekta Miss Slovenije ter podjetje Devesoft, smo obiskovalce sejmov približali našemu razstavnemu prostoru, stkali nemalo katero poslovno vez in pričarali nasmehe na obraze ljudi, ker saj veste, kako pravijo, mis ne srečaš vsak dan. Prav tako je lep preplet idej, vsebine ter vrednot čutiti pri blagovni znamki More Than Beauty. Gre se za slovensko blagovno znamko s poudarkom na vsebini, ki nudi možnosti in priložnosti inovativnim idejam, da postanejo vidna. Prav priložnosti so tiste, ki si jih zaslužimo vsi. In tako je napočil čas za še eno glasbeno točko. Z velikim navdušenjem na oder vabim 9-letno Aleksandro Đokić na violini in 8-letnega Alekseja Gačnik-Verk na pianinu. Predstavila se bosta slovenskim hitom Nisem več s tabo skupine Bigfoot Mama. Uživajte!
Aleksandra in Aleksej, hvala. Čudovito sta zaključila svojo zgodbo, prav v mojem stilu. Inovativnost je ključna vrlina podjetja Trimaran. Iz proizvodnje luksuznih plavajočih hišic je podjetje preraslo v proizvajalca drugih različnih mobilnih objektov. Naše sodelovanje sega že v same začetke, ko je projekt Miss Slovenije prerasel v projekt z vsebino. Do inovativnih formul v kozmetiki z velikim poudarkom na spoštovanju in ljubeznijo do narave, pa naravno ekološke kozmetične izdelke proizvaja podjetje Essentiq. V tujini je uveljavljeno v samem vrhu kozmetičnih izdelkov in s tem stoji ob boku samih svetovnih imen. Preden pa spoznamo zadnjo skupino deklet, spoznajmo, kje se bo odvijal polfinale Miss Slovenije 2023. Z veseljem naj vam povem, da bo letošnji polfinale Miss Slovenije potekal v občini Pesnica pri Mariboru. Dekleta bodo skozi izzive pridobivala neprecenljive izkušnje in spoznavale te čudovite kraje vse do polfinala, ki se bo odvil 10. marca letos. Ker pa vam ne želim povedati vsega, vas vabim, da dekleta podprete na njihovi poti in spremljate njihov razvoj preko uradnih socialnih omrežij projekta Miss Slovenije. Mi se naših skupnih doživeti že neizmerno veselimo. Sedaj pa na oder vabim prvo dekle iz zadnje skupine petih polfinalistk Miss Slovenije 2023. Dober večer želim. Moje ime je Naja Fridl, prihajam iz Ljubljane in stara sem 19 let. Po duši sem umetnica, ukvarjam se s fotografijo, slikanjem, risanjem, sem pa tudi športnica. Vsak dan treniram fitness in bivša plavalka oziroma plesavka. Življenje si predstavljam predvsem preprosto, želim ga prepotovati s srcem in v prihodnosti odpreti tudi kakšen kozmetični salon. Lep večer vam želim. Dobar večer vsem skupaj. Sem Jakimovska Anđela, stara sem 22 let, sem iz Ljubljane. Svoj prosti čas rada preživljam z družino in prijatelji. Treniram karate ter sem tudi sodnica pri karateju. Sproščata me predvsem morje in glasba. Hvala. Pozdravljeni, sem Ava, stara sem 20 let in prihajam iz okolice Maribora. Sebe bi opisala kot kreativno, sočutno in družabno. Že od otroštva se ukvarjam z manekenstvom. Svoj prosti čas pa rada namenim fitnessu, naravi, prijateljem in družini. V prihodnosti pa se vidim kot uspešna samostojna podjetnica. Hvala in lep večer. Zdravo, moje ime je Špela, stara sem 24 let in prihajam iz Prekmurja. Po poklicu sem srednja medicinska sestra. Že od otroštva sem ljubiteljica konjev, zato sem se ukvarjala z jahanjem, v prostem času pa tudi ličim. Hvala za vašo pozornost. Pozdravljeni, sem Pika Kenda, stara sem 21 let in prihajam iz Gorenjske, natančneje iz Tržiča. Veliko ljubezen gojim do otrok, zato sem se odločila za poklic vzgojiteljice. Rada odkrivam nove koščke sveta, moja adrenalinska duša pa mi daje občutek svobode, katerega obožujem. Že od malih nog sem precej samosvoja in hkrati samostojna, zato si v prihodnosti želim ustvariti delovno mesto po svojih željah. Hvala in lep večer še naprej. Tako, dragi moji, prišli smo do konca prve uradne predstavitve polfinalist Miss Slovenije 2023.
Mislim, da se vsi lahko strinjamo, da so dekleta več kot odlično prebila ta let in se predstavila vsaka na svoj edinstveni način. Preden pa se zares poslovimo, dovolite še dve zahvali z moje strani. Vina Ščurek vedno poskrbijo, da na naših dogodkih ne manjka kvalitetnega in vrhunskega vina, ob katerem beseda lažje steče. Podjetje Carso pa poskrbi za zdrav duh v zdravem telesu svojo ponudbo prehranskih dopolnil. Zahvala pa gre tudi poročnemu kotičku, ki vedno poskrbi, da se v njihovem salonu najde tudi kakšna obleka zame in za naša dekleta. Za današnji zaključek pa še. Sodelujmo, povezujmo in podpirajmo Slovensko. Hvala, da ste bili z nami. V davnih časih je živela deklica. Že več kot 95 let negujemo generacije. To sama. Slovenske novice. Pripovedujemo vaše zgodbe. Že 30 let. Ženske kupujemo okna. Vi pa kupite mikrove. Privoščite si nekaj zase. Privoščite si zdrav dom. Okna, vrata, prezračevanje, Mik Celje. Hej, Ana. Privoščite si nekaj zase. Privoščite si zdrav dom. Okna, vrata, prezračevanje, Mik Celje.